Srečo, Roni. Živja. Ti, daj povej mi, a si ti kaj slišal o tem Uberu? Uber prihaja v Slovenijo, kako je zdaj s tem? Ja, naslednji teden bomo imeli v Svetu kapitala predstavnika Uberja, s katerim smo pogovarjali točno o teh stvareh. Se pravi, kdaj, kako, zakaj, če prihaja Uber v Slovenijo, kakšne so njihove pač težave in jih bomo soočili tudi s temi stvarmi, kaj se dogajajo. Ti, a ti se boš vozil s tem Uberjem? Ja, mene definitivno zanimajo te nove tehnologije in novi pač poslovni modeli, tako da jaz sem za, pa ti? Pa ti, jaz še pa nisem prepričana.